Ni res, da gremo v pokoj samo še umret. Če imamo določeno število ljudi, ki so danes stari 3 leta, potem ne moramo imeti bistveno več ljudi, ki bojo čez 20 let stari 23 let. To drži. Če ne plačuješ prispevkov, potem svojim staršem odtegneš pokojnino in odtegneš jo sebi. Vladni podcast Go See. Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Dobrodošli v 21. epizodi podcasta Go See, ki ga za vas pripravljamo na Uradu Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Z vami sem Petra Bezjak Cirman, moj današnji gost pa je državni sekretar na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Igor Feketija. Pozdravljen. Zdravo. Ob ministri Luki Mescu si bil zadnjega pol leta glavni nosilec in pogajalec vsebin pokojninske reforme, v kateri ste s socialnimi partnerji v začetku meseca aprila dosegli dogovor. Ta predvideva, kako se bomo po novem upokojevali in bo tudi rdeča nit današnjega podcasta. Igor, ker se poznava že nekaj časa, predlagam, da se tikava. Zdaj. Kako bi ti na kratko opisal glavne cilje pokojninske reforme in zakaj je bila ta nujna? Glavni cilj je pripraviti naš sistem pokojninskega in invalidskega zavarovanja na demografski prehod. Do dolgoročnih napovedi smo lahko upravičeno zadržani, ampak demografske so pa tiste, ki najbrž držijo. Če imamo določeno število ljudi, ki so danes stari 3 leta, potem ne moramo imeti bistveno več ljudi, ki bojo čez 20 let stari 23 let. To drži. In te projekcije kažejo, da se bomo v povprečju starali, da bo delež tistih, ki so starejši od 65 let v celotni populaciji iz približno 20% danes zrastel na več kot 30% okrog leta 2055 in potem. In to bo pomenilo tudi določene spremembe za naš sistem pokojninskega in invalidskega zavarovanja. Torej, pripraviti ta sistem na demografski prehod je bil glavni vidik, ki smo ga imeli v mislih. Zraven pa seveda poskušati poskrbeti v čim večji meri, da bodo tudi pokojnine dostojne, da bodo dovolj visoke, da bodo omogočile normalno življenje, kolikor je v teh danih okvirih to možno. V tem procesu pa tudi mogoče poskušati ta sistem nekoliko poenostaviti, v vsakem primeru pa povečati zaupanje v njega. Verjamem, da zaupanje že danes obstaja, mogoče smo zaznali, da med mlajšo generacijo nekoliko manj, ampak verjetno tudi zaradi omejene poučenosti o tem. Tako da to bi mogoče lahko bil tretji cilj, torej ga narediti nekoliko bolj preglednega in povečati zaupanje v njega. Tudi jaz sicer nisem mlajša generacija, se pa prištevam med tiste nepoučene, tako da bo tudi zame tole ura učenja o pokojninah. Omenil si dolgoživo družbo, staranje prebivalstva in pa seveda dolgoročna stabilnost pokojninskega sistema. Kako torej reforma odgovarja na vse te izzive časa? Pri vprašanju demografije je v bistvu dilema precej preprosta. Trenutno imamo 1,55 aktivnega, torej ki delajo in plačujejo prispevke, za enega upokojenca. In vseeno mogoče ni odveč poudariti, da imamo pretočni sistem pokojninskega zavarovanja, kar pomeni, da tisti, ki plačujejo prispevke, nikjer ne varčujejo za svojo starost. Ti prispevki se sproti namenjajo za pokojnine tistih, ki so zdaj upokojeni. Torej zelo pomembno razmerje med številom tistih, ki delajo, torej aktivni zavarovanci in plačujejo prispevke na eni strani in številom upokojenih na drugi strani. To razmerje je danes, kako sem rekel, približno 1,55 delavcev na enega upokojenca in če se postopoma staramo, bo to razmerje vedno slabše, kar pomeni vedno večje breme na vsakega zaposlenega. In edini način, da to razmerje spremenimo, je, da se upokojujemo nekoliko starejši. To ni nič novega. Pred dobrimi 10 leti so ženske v pokoj hodile stare v povprečju 58 let pa pol, danes so stare v povprečju 61 let pa 8 mesecev, ko se upokojijo. In moški pred 10-12 leti 61 let in danes 62 let pa 9 mesecev. Torej se postopoma vedno kasneje upokojujemo, tudi živimo dlje. Že danes ženske v povprečju prejemajo pokojnino 25 let. Torej, ni res, da gremo v pokoj samo še umret. Četrt stoletja je povprečna ženska trenutno v pokoju in moški približno 18 let. Tako da to je en način, kako odgovoriti na vidik demografskega prehoda.
Ali ne gre na roke, da imamo milijon aktivnih zaposlenih, pa hkrati okrog 640 tisoč upokojencev? Ja, približno tako je zdaj to razmerje za to, 1,55 aktivnega na enega upokojenca. Pred 12 leti je bilo to razmerje že slabše, 1,38 približno, in izboljšajo se ravno na račun tega, da smo povečali dejansko upokojitveno starost iz tistih 58 pa pol za ženske pa 61 za moške, na zdajšnjih 61, 8, 62, 9. Je pa res, da smo po dejanski upokojitveni starosti še vedno čisto na repu recimo držav OECD-a. Skupaj z Luksemburgom, Kolumbijo in mogoče še kakšno državo, gremo najbolj zgodaj v penzijo. Kar je super, čudovito iti prej v penzijo, prej uživati v starosti, dokler si to lahko privoščimo. Imam eno teh vprašanj, kje smo mi na teh lestvicah in kot kaže bolj na repu, kako je z ostalimi evropskimi državami? Čisto odvisno, ampak recimo nekatere, po katerih se konec koncev tudi zgledujemo, danski in nizozemski sistem se pogosto postavljata za vzor, za zgled. Tam dejansko upokojitvena starost že gre proti 70 let in če bojo nadaljevali s tem trendom, tudi imajo drugače nastavljeno, kako se sploh definira starost, ki je zahtevana za upokojitev, bo ta tendirala še čez, torej še kasneje, ko pri 70. Po njih se, kar se tega tiče, nismo želeli zgledovati. Ja, se mogoče mečkem premakniti od tu, kjer smo zdaj, z tega repa. Definitivno pa ne želimo siliti ljudi delati dlje, kolikor je to treba. Še posebej tistih, ki mogoče tega niso več zmožni, ker so zgodaj začeli delati težke poklice, so zgarani in seveda nima nobenega smisla in kruto bi bilo siliti ljudi delati dlje, kolikor je treba. Povedala sem že, da si bil med glavnimi pogajalci za te pokojninske spremembe. Poglejva zdaj, kaj so v podpisu usklajenega dogovora na ekonomsko-socialnem svetu povedali predstavniki vseh strani. Slišala bova predsednika vlade dr. Roberta Goloba, pristojnega ministra Luko Mesca, Lidijo Jerkič, predstavnico sindikatov in pa predstavnika delodajalcev Marjana Trobiša. Poglejva zdaj. Danes smo vsi skupaj ponovno dokazali, da je spoštljiv dialog med različnimi akterji tisti, ki pripelje do najboljših rešitev, predvsem pa do najbolj uravnoteženih. Tej vladi od prvega dne prisegamo na to, da je socialni dialog ključen, zato smo ga tudi ponovno obudili in da ga moramo voditi v konstruktivnem in pa spoštljivem tonu. In jaz sem prepričan, da ravno današnji podpis dokazuje to v najboljši možni luči. Če so si reformo predstavljali tako, da mora proti njej protestirati 50 tisoč ljudi, kot je bilo to leta 1999, ali pa da mora zaradi nje pasti vlada, kot je leta 2012, ali pa da mora goreti mesto, kot je Pariz pred 2 letoma, ko so v Franciji sprejemali reformo, ne, to ni taka reforma. Sindikati smo na koncu, moram reči, da posebej v Zvezi svobodnih sindikatov s stisnjenimi zobmi pristali na to, da se ne povečujejo prispevne stopnje za delodajalce. Vemo, da delavci plačujejo še enkrat več v pokojninsko blagajno kot delodajalci. To je zdaj stvar kompromisa. Če je na začetku bila misija nemogoče ob prvih izhodiščih, smo lahko v mesecih pogajanja ugotovili, da je možno najti konsenz. Konsenz, da ne obremenjujemo, ampak temu primerno na drugačen način razbremenimo. Si odahnil, ko ste dosegli dogovor, kakšna so bila ta pogajanja? Pogajanja so bila precej intenzivna, da ne rečem na trenutke tudi naporna, ampak sej kaj drugega od pokojninske reforme ne bi človek niti pričakoval. Odahnil se še nisem, to je prvi korak, podpis tega dogovora. Naslednji korak je doseči soglasje na ekonomsko-socialnem svetu, pa potem sprejem na vladi, pa potem še postopek v državnem zboru in jaz upam, da se bo tam ta pot tudi zaključila. In tudi potem si seveda ne bom odahnil, ker bom spremljal, kaj se bo dogajalo z našim pokojninskim sistemom naslednjih 5, 10, 25 let. Bom napeto spremljal, če smo se odločali in računali pravilno. Ste se pa tudi
ne samo na ekonomsko-socialnem svetu pogajali, predstavljali ste spremembe že ostalim javnostim, mladim, starejšim. Kakšen je bil sploh ta postopek sprejemanja? Ja, že v resnici preden smo začeli s pogajanji, smo že v fazi priprave izhodišč se poskušali pogovoriti z čim širšim krogom javnosti, ki so zainteresirane to. S predstavniki mladi smo se večkrat pogovarjali o tem, bodi si samo z njimi, bodi si v sklopu medgeneracijske koalicije, ki ima mladi pa Zveza društev upokojencev Slovenije. Pogovarjali smo se z upokojenskimi društvi, s predstavniki invalidskih organizacij, pogajali smo se seveda tudi z Evropsko komisijo, konec koncev je pokojninska reforma zapisana v načrt za okrevanje in odpornost, torej je tam zapisana kot zaveza, ki jo moramo izpolniti, da bi bili upravičeni do črpanja sredstev iz tega naslova. Skratka, vse te informacije smo zbirali že pri pripravi samih izhodišč in med samimi pogajanji smo potem se dogovorili, da se pogajamo samo znotraj pogajalske skupine ESS in zdaj v javni razpravi pa potem nadaljujemo to čim širšo debato. Marsikdo je mislil, da v zadnjem letu vladanja ne more sprejeti takšne reforme. Kaj meniš ti? No, očitno gre. S trdnim in vztrajnim delom. Ja, seveda bi si želel, da bi zaključili že prej, ampak glede na vse korake, ki jih je bilo treba opraviti, že preden smo sploh izhodišča dokončno oblikovali, smo se kakšno leto pogajali tudi s predstavniki Evropske komisije. Ravno v okviru načrta za okrevanje in odpornost. In ta pogajanja so bila bistvena tudi z vidika tega, kar je minister Mesec v svoji izjavi povedal. Da ni bilo treba reformo nastaviti na ta način, da bi bila kruta, tako kot sta mogoče bili prejšnji dve. Kako pa gledaš na socialni dialog? Marsikateri radi se je prekinil, pa se potem znova vzpostavil. Je bilo to ključno, da danes nimamo Pariza in na ulici ljudi? Sigurno, ja. Sej že naše izkušnje kažejo. V prejšnjih pokojninskih reformah je tudi pri nas bilo desetine tisoč ljudi na Trgu Republike, pa še kje. Tako da z tega vidika je bilo pomembno seveda doseči soglasje z obema stranema, zlasti kar se tega tiče sindikalno. Soglasje delodajalcev je bilo pa pomembno, po mojem, predvsem z vidika nadaljnega procesa. Trdno sem prepričan, da brez soglasja delodajalcev ta reforma zagotovo ne bi bila sprejeta in uveljavljena. V resnici vprašanje, če bi prišla sploh čez državni zbor, kaj šele vse tisto, kar bi moralo še na nadaljevanju preživeti. Torej, čestitke. Greva zdaj na konkretno v reformi. Jaz sem že priznala, da se še ne spogledujem z upokojitvijo, zato mi marsikaj ni razumljivo in prosim, da mi zdaj malo bolj pojasniš te termine in spremembe. Za začetek, kaj pomeni, da je 40 let dela oziroma 40 let pokojninske dobe dovolj in kako se to povezuje s starostjo, do katere bomo morali delati? Zdaj, temeljni pogoj za upokojitev pri nas je starost 67 let. Dodali smo drugi pogoj za tiste, ki imajo 40 let pokojninske dobe, da se lahko upokojujejo prej. Trenutno pri 60 letih. Torej, starostni pogoj zdaj je še 65 let, če pa imaš 40 let pokojninske dobe, pa se lahko upokojiš pri 60. To v resnici ne pomeni, da je 40 let dela čisto za vse dovolj. Tisti, ki so začeli zelo zgodaj, so v najslabšem primeru do upokojitve morajo delati 42 let. Recimo danes, nekdo, ki je začel delati z 18 leti starosti, mora delati do spodnjega starostnega pogoja, torej do 60 let. Ta pogoj 40 let je tisti, ki omogoča upokojitev pri 60, če imaš oddelanih 40 let. Zakaj ste se odločili, da je 40 let pokojninske dobe dovolj v primerjavi recimo s kakšno drugo državo? Prej sem povedal, da z vidika tega, da sistem preživi, da vzdrži demografski prehod, da je cilj nekoliko povišati dejansko upokojitveno starost. Torej, če imamo zdaj zgornjo mejo 65, pa spodnjo 60, v resnici se pa upokojujejo ženske pri 61 let pa 8 mesecev, pa moški pri 62 pa 9, je cilj premakniti to dejansko starost v upokojitvi. In za dosego tega cilja obstajajo različni načini. Eden od njih bi seveda bil tudi zvišati samo pokojninsko dobo zahtevano, ampak smo ugotovili, da bi s tem verjetno v največji meri
vplivali ravno na tiste, ki so zgodaj začeli delati in bi ti morali delati še dlje. In tega nismo želeli storiti, zato smo šli po drugi poti z premikanjem starostnih meja in še posebej s spodbudami za ostajanje v aktivnosti, tudi potem, ko nekdo že izpolni upokojitvene pogoje. Te imamo tudi že zdaj, ne? Obstajajo že zdaj, obstajale bodo še naprej, edino bodo sploh za tiste, ki izpolnijo 40 let pokojninske dobe, nimajo pa še starostnega pogoja, bodo močnejše že zdaj, takoj z uveljavitvijo reforme. Ne? Torej, samo zbrali smo drugo orodje za cilj, umestni cilj, ki je zviševanje dejanske upokojitvene starosti. Obstajajo dejansko države in tudi v bistvu v Sloveniji smo imeli močne pozive po tem, da in upokojitveno starost in pokojninsko dobo vežemo na podaljševanje življenjskega pričakovanja. Kolikor dlje živimo, toliko bi se avtomatsko po neki formuli zviševala starostna meja za upokojitev in pokojninska doba. Tisti, ki predlagajo te stvari, jim je zadeva simpatična, ker se na ta način pokojninski sistem samodejno uravnava. Ni treba iti čez naporne politične procese in pogajanja vsakič, ko bi morali te meje majčkeno spremeniti. Prezrejo pa to, da tak princip vnaša kupene negotovosti v celotni sistem, ker človek 5 let pred upokojitvijo dejansko še ne bi vedel, kdaj bo čisto res lahko šel v pokoj. Ker lahko formula čez 2 leti pokaže, da se mu je starostna meja ali pa pokojninska doba povečala in odmaknila. Ne? In drugo, tiste države, ki so šle na ta sistem, se jim je upokojitvena starost že pomika tako proti 70 letom. Pri nas bi to bilo absolutno nesmiselno, glede na to, kakšno je našo življenjsko pričakovanje v dobrem zdravstvenem stanju, v dobri kondiciji. Dejansko bi silili ljudi ostajati aktivni dlje, ampak bi večji del časa bili na bolniški, torej bolniško odsotni. Enostavno iz teh razlogov se nismo odločili za to pot, ampak preprosto za ta administrativni dvig starostnih meja in nekatere druge ukrepe na strani spodbud, da bi dosegli ta umestni cilj zvišanja dejanske upokojitvene starosti. Poznavalci sistema pravijo, da je dobra postopnost uvajanja teh sprememb. Lahko malo razložiš, kako si bodo sledile. Se pravi, če me na ulici vprašajo, a se ne letos upokojim ali še počakam 2 leti ali 3, kaj bi jim odgovorila? Absolutno se strinjam, da mora biti uvajanje sprememb tukaj postopno in k sreči to lahko privoščimo. Kar zadeva bistvene parametre pokojninskega sistema, torej upokojitvena starost, odmerni odstotek, referenčno obdobje, se nič ne spremeni še 2 leti po začetku veljavnosti zakona, torej šele leta 2028 se začnejo spreminjati ti parametri in do končnih ciljnih ravni se spreminjajo postopoma skozi 8-letno prehodno obdobje. To pomeni, leta 2027 bosta še vedno starostni meji 60 in 65, v letu 28 se začneta dvigovati za 3 mesece na leto, da bi leta 35 dosegli spodnja 62 in zgornja 67. To je dejansko nujno z vidika primerljivosti zavarovancev v posameznih letih, ne moramo si privoščiti tako velikih skokov in tudi primerno in se mi zdi edino prav z vidika položaja posameznih ljudi, ki se bodo šele upokojili. Torej, 2-letno obdobje, ko se še nič ne spremeni in potem 8-letno prehodno obdobje, da spremembe sploh pridejo v veljavo. Omenil si že odmerni odstotek, zdaj imam eno vprašanje povezano s tem. In sicer na spletni strani GoSee pošiljnica pokojninska, kamor vabimo vse, da pogledajo o najnovejših informacijah. Na področju sprememb pokojninske reforme piše: za izboljšanje blaginje prihodnjih upokojencev z reformo zvišujemo odmerni odstotek in sicer iz 63,5% na 70%. Kaj to pomeni za nas laike, ki nismo poznavalci? Pokojnina se izračuna tako, da se, ko nekdo izpolni pogoje za upokojitev, najprej izračuna povprečje plač, od katerih so bili plačani prispevki, in potem se to povprečje plač pomnoži z tako imenovanim odmernim odstotkom. Pri izračunu tega povprečja plač je pomembno, verjamem, da bom s tem nadaljevala, obdobje, v katerem se to povprečje računa. Trenutno se upošteva 24 najbolj ugodnih zaporednih let. Naš predlog tu je, da se tudi to odmerno obdobje, torej referenčno obdobje, razširi na polnih 40 let z odštetjem 5 najmanj ugodnih let in še nekaterimi dodatnimi izjemami. To lahko pri nekaterih zavarovancih
pomeni nižjo osnovo, nižje povprečje. Da bi vsaj kompenzirali, pa še majčkeno več kot kompenzirali to znižanje, zvišujemo tudi odmerni odstotek. Torej, če se pokojnina zračuna kot zmnožek povprečja in odmernega odstotka, višji odmerni odstotek pri ostalem nespremenjenem seveda pomeni višjo pokojnino. Ker pa ostalo ni nespremenjeno, naši izračuni kažejo tako. V veliki večini primerov bodo dejansko pokojnine na ta način izračunane višje, kot so po sedanjem sistemu. Tudi pri pogajanjih je bilo izhodišče, ne moramo pričakovati, da bodo ljudje delali dlje in dobivali slabše pokojnine. To je bilo pač nesprejemljivo in to za obe strani na pogajanjih. Zato takšen pristop. Ok, zdaj 40 let minus pač 5 najslabših let, vemo, da na začetku kariere imaš slabšo plačo, ne? Ali bomo na slabšem, recimo tistim, kjer se bo upoštevala 40 let plač in minus 5? To je najbolj odvisno od tega, kako je razporejena plača znotraj kariere nekoga, znotraj teh 40 let. Pri tistih, ki imajo približno stabilno plačo čez celotno obdobje, se to sploh ne bo poznalo, referenčno obdobje, in bojo samo čutili zvišanje odmernega odstotka za približno 10%. Potem pri tistih, ki jim je pokojnina odmerjena od najnižje osnove, kar pomeni, da je to izračunano povprečje nižje od približno 3/4 povprečne plače v državi, tudi pri teh referenčno obdobje ne bo imel absolutno nobenega vpliva. Teoretično pri nekomu, ki bi mu plača nihala gor in dol, tako v neki sinusoidi, ravno tako referenčno obdobje nima vpliva. Ne? Najbolj vpliva tam, kjer imajo ljudje na sredini kariere eno obdobje visokih dohodkov, od katerih so plačani prispevki, na obeh koncih pa obdobje zelo nizkih prispevkov. Ampak ravno tu pa nastajajo anomalije, ki se pa danes zdijo marsikomu nepravične. Nekdo, ki ima 25 let visoke plače, na obeh koncih pa razmeroma nizko plačo in tudi nizko plačane prispevke, je skozi celotno kariero plačal manj prispevkov, pa bo imel višjo pokojnino od nekoga, ki je imel bolj enakomerno razdeljeno plačo, je skozi kariero plačal več prispevkov, ampak bo njegova pokojnina nižja. Zato, ker se mu vzame samo tistih najboljših 24 let, pri temu, ki ima približno enakomerno plačo, je približno vseeno. Naredili smo dejansko simulacije za več tipov karier, od črke A do L smo prišli, torej 12 različnih variant, in ugotovili, da so res samo pri tistih, ki imajo dejansko samo teh 25 let res dobrih prispevkov, potem pa na obeh koncih pa nižje, da bojo nekoliko na slabšem. Pri veliki večini ostalih bo začetna pokojnina odmerjena dejansko višje. Kaj bo leta 2035? Takrat bojo že v veljavi vse spremembe teh temeljnih parametrov, kar pomeni, da bo spodnja upokojitvena meja starost 62 in zgornja 67, odmerni odstotek bo znašal 70%, referenčno obdobje bo takrat 40 let minus 15 slabših. V vmesnem obdobju bo pa seveda se referenčno obdobje tudi postopoma širilo iz zdajšnjih 24 na 40 minus 5. Če povzameva zdaj za naslednjih 10 let, tisti, ki se želijo upokojiti, če gledava to ciljno skupino, ne bodo na slabšem. Ne, se pravim, razen pri tistih, ki imajo zelo specifično razporeditev višine plač skozi svojo kariero, bo njihova prva pokojnina odmerjena više kot danes. Greva zdaj na konkretne primere, kaj prinaša reforma. Za žensko, ki je začela delati pri 17 letih in je skrbela za 3 otroke, kdaj se bo lahko upokojila in kakšna bo njena pokojnina oziroma osnova za izračun pokojnine? Zdaj ženska, ki je začela pri 17, če je ves čas v zavarovanju 40 let in skrbi za 3 otroke, lahko na račun skrbi za 3 otroke že danes zniža starostno mejo iz 60 let navzdol za 26 mesecev. Ker je začela pri 17, lahko zniža starost še za dodatno leto, ker je začela delati pred 18 letom. Po novem se bo zniževala starostna meja za delo pred 20, leta 35. Kar pomeni, da ta ženska danes dejansko gre v pokoj pri 57 letih, po 40 letih dela, in z 40 leti pokojninske dobe je njen odmerni odstotek danes 63,5.
Torej danes v pokoj pri 57, 40 let dobe, odmera 63,5. Po uveljavitvi vseh sprememb te reforme, torej leta 2035, bi ta ista ženska zaradi začetka pri 17 in skrbi za otroke ravno tako lahko znižala starostno mejo do 57 leta, ravno tako šla v pokoj pri 57 za 40 leti pokojninske dobe, s tem, da bo pa njen odmerni odstotek takrat znašal 70. Torej, ista starost, ista doba, pa približno 10% višja pokojnina. In moški, ki je začel delati pri 22 letih, ni skrbel za otroke, je skrbela recimo mati in je služil 12 mesecev obveznega vojaškega roka. Danes gre ta moški v pokoj pri 62 letih, ko dopolni 40 let dobe. Za vojaščino si danes ne more pomisliti višjega odmernega odstotka, lahko bi zniževal starost, ampak v tem primeru nima razloga za to. Po novem bo lahko torej se upokoji z odmernim odstotkom 63,5. Po novem bo imel odmerni odstotek 70 za tistih 40 let dela in še obvezno služenje vojaškega roka bo lahko uveljavilo za zviševanje odmernega odstotka, kar pomeni, da bo njegov odmerni odstotek 71,2 namesto 63,5. Torej tudi na boljšem. Definitivno. Na boljšem bodo tudi najranljivejše skupine. Kaj za njih prinaša ta reforma? Ja, ko smo govorili o tem, da imamo na eni strani cilj poskrbeti za javno finančno vzdržnost in na drugi strani za blaginjo, je seveda videti, da se ta dva cilja nasprotujeta. Med upokojenci je tako, da so še posebej ranljive skupine invalidi v upokojenskih gospodinjstvih in samski upokojenci. Zdaj pri invalidih smo glede same odmere naredili dve spremembi. Prva je višina zagotovljene oziroma najnižje invalidske pokojnine. Zdaj je ta znašala 41% najnižje osnove, zdaj bo znašala 50%. To v denarju pomeni, da se, če je zdaj najnižja invalidska med 490 pa 500 evri, bo po novem okrog 610. Torej predsejšnje, približno 22% zvišanje najnižje oziroma zagotovljene invalidske pokojnine. Ravno tako smo pri odmeri pokojnine za invalidske upokojence, pri katerih invalidnost nastane izven dela, torej kot posledica poškodbe izven dela ali pa bolezni, zvišali odmerni odstotek iz 41% zdaj na 50% in od dejanske osnove. Torej tudi tu gre, se poviša za 22%. Kar zadeva invalide, smo tudi nekoliko poenostavili, pa upam, da tudi pospešili postopek poklicne rehabilitacije, ki je sigurno prvi cilj ali pa želja po nastanku invalidnosti, ker še vedno invalid, ki se vključi v delovni proces, je bolj opolnomočen, to pozitivno vpliva in na njegovo počutje, pa tudi seveda na materialno blaginjo. Tako da tudi tu so nekatere spremembe še dodatne v tej smeri. Treba je povedati tudi, da smo že z manjšim posegom, torej z novelo konec leta 2023, SPIZ-2N, izboljšali odmero za invalidsko pokojnino za tiste invalide, ki delajo za krajši od polnega delovnega časa. Torej pri njih se ne upošteva dejansko plačilo v osnovo, ampak plača, ki bi jo imeli, če bi delali za polni delovni čas. In druga skupina, to so vdove. Zdaj se njihova vdovska pokojnina odmeri v višini 70%, potem po novem po spremembi se bo v višini 80%. Enako velja za družinske, iz 70 na 80 za enega člana oziroma na 90 za 2 ali 100% za 3 ali več. In tudi kar zadeva vdove in vdovce seveda, smo tudi že s preomenjenim SPIZ-2N konec leta 2023 uvedli institut zagotovljene vdovske pokojnine, ki je ravno tako izboljšal položaj približno 90 tisoč vdov. Tudi obstoječi upokojenci bodo imeli dobrobiti od te reforme, in sicer zimski dodatek, ki ga je pač prej vlada dala ali pa ne. Kaj zdaj prinaša pokojninska reforma? Ja, prva stvar je, da smo obstoječi letni dodatek prestavili v
in definirali njegovo višino in način usklajevanja v samem zakonu, torej postal sistemska pravica. Dodali smo pa še zimski dodatek, ki bo predvidoma izplačan z novembrsko pokojnino, že letos v višini 150 evrov, potem pa v naslednjih 5 letih zraste na 250 evrov, od tam naprej se usklajuje enako kot transferi posameznikom in gospodinjstvom. Namen tega je seveda blažiti višje izdatke, življenjske stroške v zimskih mesecih. Res je pa, da bo na obstoječe upokojence pa vplivala še ena sprememba, in to je sprememba načina rednega usklajevanja pokojnin, tako imenovana indeksacija. Letos oziroma zdaj trenutno se indeksacija izračuna kot 60% rasti povprečne plače in 40% rasti indeksa cen življenjskih povprečja, indeksa življenjskih potrebščin, torej inflacije. To postopoma do leta 2040 obračamo, da bo v formuli usklajevanja 80% predstavljala inflacija, torej indeks cen življenjskih potrebščin, in 20% stopnje rasti plač. Še vedno bodo tudi upokojenci deležni neki rasti produktivnosti in posledično rasti plač, ampak večina usklajevanja bo pa vezana na indeksacijo, na inflacijo. In ko smo pogledali, kako bi pri povprečni starostni pokojnini ali pa majčkeno više, okrog 1000 evrov, kako bi vplivalo to na višino same pokojnine, pod predpostavko, da se rast plač in inflacija obnašata približno tako kot v povprečju zadnjih 20 let, smo ugotovili, da z tem zimskim dodatkom vsaj do leta 2036 več kot izničimo morebitne spremembe, negativne spremembe pri pokojninah na račun usklajevanja. Takrat, leta 2036, je pa treba vedeti, da se bojo pa ljudje že upokojevali z odmernim odstotkom 70. Nalaž smo raztegnili to obdobje spreminjanja indeksacije, rednega usklajevanja, do leta 2040, ker je to edini parameter, ki vpliva na sedanje upokojence, in smo želeli, da začne učinkovati čim kasneje, takrat, ko se bojo že ljudje upokojevali po novih, ugodnejših pogojih. Kakšni zneski bodo s tem zimskim dodatkom upokojencem dani? Letos 150 evrov, potem pa postopoma zraste v 5 letih na 250 evrov, torej za 20 evrov na leto raste do leta 2030. Še eno skupino sva spustila, mladi, še mlajši od mene, ki se še manj ukvarjajo verjetno s pokojninskim sistemom, in velja neko prepričanje, da za njih pa ne bo potem na koncu izplačila iz pokojninskega sistema. Ali to drži? Ne, seveda ne. Če smo zdaj pripravili pokojninski sistem na naslednjih vsaj 25 let ali pa tudi več, konec koncev projekcije javnofinančne vzdržnosti so narejene do leta 2080 in do takrat kažejo, da bojo pod predpostavkami, ki jih danes poznamo, da bo naša pokojninska blagajna sigurno zdržala. Tako da nobenega razloga ni za to, da bi dvomili v to. Je pa tudi res, mislim, da med mladimi, ko smo gledali rezultate ene obširne ankete, mislim, da predlani sicer izvedene, da se tam mnenja močno spreminjajo, ko so mladi, ko postajajo manj mladi. No. Mnenje srednješolcev, pa tistih na faksu, pa tistih prvih 5 let po faksu so bistveno drugačna. In glede vprašanja pokojnin, tudi glede vprašanja, na kak način, pa v kakšni obliki bi radi delali in tako naprej. Prej si že omenil, da imamo pa sistem, kjer aktivno delovni ljudje vplačujejo, da imajo potem za starost naši starši konkretno pokojnino. A ne? Kaj pa recimo pomeni, da se mi pozneje, pa ti mladi, ki prihajajo, vključujejo na trg? Kaj to za njih pomeni? Seveda, kasnejše vključevanje na trg pomeni v vsakem trenutku manj aktivnih, ki plačujejo prispevke za trenutno upokojene. Za te konkretno pa seveda pomeni tudi, da bojo kasneje izpolnili upokojitvene pogoje. Je pa res, da pri nas se je povprečna starost ob prvi zaposlitvi dejansko znižala v zadnjih 6 letih in zdaj znaša približno 23,8 leta. To je povprečna starost ob prvi zaposlitvi slovenskega državljana. Kar pomeni, če glede na to, da 40 let ostaja, pokoj v povprečju pri 63,8 leta. Seveda nismo vsi v povprečju, obstajajo tudi druga vprašanja prekarnosti in nestanovitnih zaposlitev in tako naprej. Je pa tudi res, da se ta vprašanja naslavljajo oziroma da jih je treba reševati drugje.
pokojninski sistem je sam po sebi dovolj zapleten, kompleksen, da mu ne moremo naprtiti še tega bremena, da bi urejal stvari, ki mogoče niso urejene kje drugje. To bi bilo pa za pokojninski sistem pa že preveliko breme. Gremo zdaj malo na kritike. Ena od teh je bila za drugi pokojninski steber. Bi tem mladim, ki se zdaj vključujejo na trg, svetoval, da vplačujejo drugi pokojninski steber? Mislim, kdor si lahko to seveda privošči, je prostovoljno dodatno pokojninsko zavarovanje dobra ideja. Ja. Zdaj smo tudi tu dodali še nekatere spremembe, ki verjamemo, da bojo to obliko dodatnega zavarovanja naredili še privlačnejšo. Zdaj tako, izkaže se, da je pri nas prvič, mogoče tudi v nasprotju s splošnim prepričanjem, davčna obravnava dodatnega zavarovanja ena najugodnejših na svetu. Po podatkih OECD-a ima se samo 2 državi ugodnejše, ker del plače, ki ga namenjamo za dodatno pokojninsko zavarovanje, je neobdavčen do približno 6% bruto plače. Kapitalski dobički, ko vrednost tega raste, so neobdavčeni in ko se rente izplačujejo, so samo polovično obdavčene z dohodnino. Torej imamo izuzeto in polovično obdavčeno. To je zelo ugodna obravnava. Tudi donosi v slovenskih ponudnikih dodatnega pokojninskega zavarovanja niso slabi. So nekje v povprečju OECD-ja in to celo, če se dobro spomnim tistega grafa, v dobri družbi med Ameriko in Švico. Težava je nastajala edino pri višini rent, ker so te morale biti dosmrtne. Pri izračunu dosmrtne rente se pa uporabljajo zelo konzervativne predpostavke, kot da bo človek živel po upokojitvi še skoraj 36 let. In z tega razloga so bile te rente razmeroma nizke. Torej, zavarovanci v tem tako imenovanem drugem stebru so do trenutka upokojitve bili zelo zadovoljni, potem pa malo manj. Zdaj smo spremenili nekoliko ta pravila, da v določenih primerih renta ni nujno dosmrtna, kar pomeni, da se lahko zavarovanec odloči tudi za neko pospešeno rento, da se v enem obdobju izplačuje višja, in verjamemo, da bo tudi to še dodatno pripomoglo k privlačnosti dodatnega zavarovanja, ki zagotovo izboljšuje socialno varnost zopet tistih upokojencev, ki si v aktivni dobi lahko privoščijo bodisi sami varčevati v tem drugem stebru, bodisi jim to omogočajo dobri delodajalci in že zdaj obstajajo takšni, ki to počnejo. Kritika je šla ekonomista, da bi morali bolj staviti na ta drugi steber in Luka Mesec, resorni minister, je odgovoril eno anekdoto, da sta vidva menda predstavlja islandski model upokojevanja in bi mogoče povedal, kje sta požela aplavz in zakaj mi ne moramo na takšen sistem staviti. Ja, mislim, model, o katerem smo na začetku razmišljali, ampak to je res bila tista faza možganskih neviht, tako kot temu rečejo. Vsem enako pokojnino iz prvega stebra in če bi to, kar zdaj zberemo s prispevki, enakomerno razdelili, bi pomenilo, da vsak upokojenec dobi skoraj 1000 evrov. Kdor pa želi več, pa seveda dodatno varčuje v tako imenovanem drugem stebru, kar tudi pomeni, da bi ti naši skladi zbrali kupenih sredstev, pri njih bi se lahko potem država zadolževala, kupovali bi obveznice in tako naprej, kar pomeni, da bi lahko posredno financirali tudi nekatere razvojne projekte v državi. Skratka, zgodba je šla v tej smeri. Temeljni dohodek, univerzalni iz prvega stebra, potem pa doplačilo iz drugega, kolikor kdo želi in kolikor kdo dejansko vplačuje. Seveda z nekim postopnim prehodom, ker bi to pomenilo, da se skozi neko daljše časovno obdobje ta zdajšnji prvi steber, kjer seveda nimamo vseh enakih pokojnin, postopoma splošči in dopolni s tem drugim stebrom. Pravim, to je bilo na ravni spogledovanja z nekaterimi idejami. Ne polnim mesta, kjer naj jo ne bi skoraj da kamenjali, ko smo to idejo predstavljali. Mislim, da ni bil praktično nihče na tem navdušen, ne z leve, ne z desne. Tako da smo to seveda opustili. Kar zadeva kritike, da nismo več poudarka dali drugemu stebru, seveda je lepo, da je, mislim, pokojninski sistem, ki je financiran, kjer vsakdo varčuje zase, je bolj odporen na demografske spremembe, na krize, manj sicer odporen na nihanje na finančnih trgih, to je tudi treba povedati. Takšna oblika varčevanja vključuje neki tveganja, ampak
definitivno smo ustrajali na tem, da mora prvi javni steber biti še naprej primaren in glavni in nikakor ne bi želeli in ne bi pristali na to, da se drugi steber krepi na račun prvega. Torej, osnovna socialna varnost mora definitivno izhajati iz prvega, lahko pa seveda se pogovarjamo o spodbudah za neko dodatno prostovoljno varčevanje. Ok, še ena kritika, ta je pa od sindikata poklicnega gasilstva, da je predlog reforme dober le za delodajalce, trdijo, in opozarjajo, da delavci na težkih delovnih mestih, denimo železarnah, ne morejo delati še zdaj ne po izpolnjenih pogojih. Zdaj, zavarovanci v poklicnem zavarovanju, in to so tako gasilci kot livarji, pa še kdo, tudi policisti, torej imamo nekatere poklicne skupine, vključene v to poklicno oziroma obvezno dodatno pokojninsko zavarovanje, so ena redkih skupin, za katere se starostne meje niso spremenile. Torej smo jih poslušali, sluhnili temu, da niso zmožni delati dlje, kakor delajo zdaj, in zanje starostnih meja za pokojitev nismo zviševali. Tako kot smo prej videli iz konkretnih primerov, starostne meje dejansko ne zvišujejo za tiste, ki so začeli delati pred 18 letom. Tudi ti bojo šli pri isti starosti, samo z boljšo pokojnino v pokoj od zdaj naprej. Tako da ne bi se strinjal, in sploh, če smo prej ugotovili, da kombinacija daljšega referenčnega obdobja, ampak višjega odmernega odstotka, vodi v veliki večini primerov v višjo odmerjeno pokojnino. To je še en argument. Predvsem pa, da bo naš pokojninski sistem in skupaj z njim celotne javne finance, ker moramo, če gledamo demografski prehod, upoštevati tudi višje stroške v zdravstvu, pa v dolgotrajni oskrbi, da bo preživel, da ga ne bo treba za ukrepi, kakršnim je bil zloglasni ZUJF ali pa s kakšnimi ukrepi Evropske komisije, ki lahko proti državam, ki nimajo javnih financ pod kontrolo, uvede postopke zaradi čezmernega javnega dolga ali pa primanjkljaja. Vse to so dejansko plusi tudi za delavce. Torej, višja pokojnina, za nekatere se starosti ne spreminjajo, in pa predvsem ta sistem, v katerega je marsikdo že dvomil, za katerega so nas pred 12 leti svarili, da se bo sesul sam vase, da bo dejansko zdržal še naprej. Jaz mislim, da je to plus tudi za delavce. Predlagam, da zdaj odgovoriš na nekaj konkretnih vprašanj naših sledilcev podcasta. Prišlo je tole vprašanje. Oktobra 2030 dopolnim 40 let delovne dobe, junija 2031 dopolnim 60 let starosti. Dokdaj bom moral delati in kolikšen bo odstotek za izračun pokojnine? V bistvu je smiselna primerjava med zdajšnjo situacijo, če ne bi spremenili ničesar, pa novo. Ne? Po zdajšnji situaciji bo gospod torej junija 31, star 60 let, takrat se lahko upokoji, bo pa imel takrat 40 let in 8 mesecev dobe. Splačal bi se mu potem še za tiste 4 mesece potegniti, torej zdaj iti v pokoj oktobra 31 z odmero 64,86. Torej to bi bilo po zdajšnjem. Po novih pogojih, leta 2030 bo upokojitvena meja, starostna meja 60 let in 9 mesecev, tega gospod takrat še ne bo dosegel. Bo pa v letu 32 dosegel zahtevano starost, tako da bi za njega po novem bilo idealno, da se upokoji. Upokojitvene pogoje bo imel septembra 32, star 61 let pa 3 mesece, ampak takrat bo njegova doba znašala 41 let in 11 mesecev. To se mu splača potegniti še za 1 mesec in se upokojiti oktobra 32, star 61 let pa 4 mesece, z 42 leti dobe, kar pomeni, da je njegov odstotek odmerni takrat 67,75, kolikor bo za 40 let v letu 32, plus 6 odmernih točk za 41 pa 42 leto, torej skupaj 73,75 odstotka. V resnici pomeni, da bo po novih pogojih delal 1 leto dlje, njegova pokojnina bo pa namesto 64,86 odstotkov, torej odmerjena z odmernim odstotkom 73,75 odstotka, kar je kar bistveno izboljšanje. Odlično. Tudi ta je zanimiv primer.
Če se nekdo upokoji, naprimer z 32 leti delovne dobe, ko bo star 67 let, ne bo imel 40 let tega referenčnega obdobja. Kaj se bo pri njemu upoštevalo? Upoštevalo se bo teh 32, s tem, da se bo odštelo 1 ali pa 2 leti. Treba je pogledati v razpredelnico. Pri 40 se odšteje 5 let, pri 37 do 39 4 leta in tako navzol. En sledilec se, to sva že veliko govorila, zaskrbljenostjo sprašuje o demografskih trendih in rodnostjo in se sprašuje o smiselnosti vplačevanja v pokojninsko blagajno. Zdaj, vplačila v pokojninsko blagajno so v obliki prispevkov. Prispevek je davek, pobran z določenim namenom, v tem primeru za socialno zavarovanje. Če davka ne plačaš, greš v zapor. To je prva motivacija za plačevanje vsakega davka. Mislim, da obstaja nek rek, da so 2 ali 3 stvari na svetu, ki jih človek mora narediti, ena od njih je davke plačati. Kar zadeva tega, kar nekdo ima od teh prispevkov, kot prvo, če ne plačuješ prispevkov, potem svojim staršem odtegneš pokojnino in odtegneš jo sebi. Zato se nikakor ne bi strinjal, da se ne splača tega plačevati, čeprav mogoče komu na kratki rok se zdi, da bi bilo boljš tisti prispevek, ki ni mali, seveda, 24,35% od bruto plače, ne? Da bi ga bilo bolje zadržati zase, ampak glede na to, da naš pokojninski sistem temelji na medgeneracijski solidarnosti, je to po mojem napačno razmišljanje. Končajva s to mislijo o solidarnosti, Igor, hvala ti za te prve informacije. Reforma naj bi zaživela s prihodnjim letom, a ne? Ja, v delu, ki se dotika zimskega dodatka, že letos. Naslednje leto se začnejo nekatere izboljšave, torej dvigovanje odmernih odstotkov pri invalidskih pokojninah, vdovskih in tako naprej. Spremembe parametrov, ki vplivajo na odmero starostne pokojnine, pa od leta 2028 naprej. Hvala tudi vsem našim sledilcem podcasta. Spremljate nas lahko na vseh platformah, kjer spremljate podcaste in na našem vladnem YouTube kanalu. Hvala in se vidimo naslednjič. Nasvidenje.